promet pojasnil stališča kolesarja ali pešca. Tukaj bi začel in bi samo omenil majhno kritiko sedanjemu predlogu prometne ureditve, o katerem bi mestni svet razpravljal čez kakšen mesec dni, v katerem so pravzaprav kolesarji in pešci povabljeni v masovno razbremenitev javnega prometa, v umazano, tako rekoč, strupeno okolje. Ljubljana je ena najbolj onesnaženih prestolnic danes v mestu in v tej smeri se nič ne dogaja. Omenjeno je bilo, da bomo resno pristopili k organizaciji, reorganizaciji mestnega javnega in vsega mestnega prometa. Cilj je zagotoviti hitro, varno vožnjo, odlično organizacijo, prevoze, razbremenitev vstopov v Ljubljano z dnevnimi migracijami in seveda čisto okolje, čisto zdravo Ljubljano. Temu segmentu prometemu namenjamo tudi pomembni podarek v zvezi z razvojnimi potencijali. Mestna in primestna železnica bosta tako organizirani kot jedro tega reorganizacije v srednjeročnem in dolgoročnem obdobju bo tako organiziran, da bo sta Ljubljana povezana z vsemi pomembnimi centri, se pravi turističnimi, kar bo Ljubljani dalo poseben turistični podarek in poseben tovrstni gospodarski zagon in hkrati tudi Ljubljano povezali z vsemi centri izven Ljubljane, ki bodo na ta način Ljubljani lahko koristili pomembno ljubljansko infrastrukturo na vsem področju socialnim, zdravstvenim, šolskem, gospodarskim in vsem ostalim. Te razbremenitve bodo prinesli velike koristi, veliko zadovoljstva in Ljubljana bo se gotovo zadihala z novimi ključi. Ob tem bi omenil tudi to, da veliko pozornost namenjamo ohranitvi zelenih površin. Na eni strani vidimo, kako se sedanja mestna oblast obnaša do razvojnih projektov na parkovnih javnih površinah. Posebej izpostavljam Tivoli, nepotrebno usiljevanje mega garaže v Tivoliju, na obrobju Tivolija, ki bi Tivoli zagotovo in dokončno degradiral na nivo komunalnega zemljišča in s tem zelo Ljubljano najpriljubljivšo točko, tako rekoč lahko rečemo, maskoto mesta. V ostalih potencijalih, ki sledijo prometnemu zagonu, bi še posebej izpostavil tudi priložnost, da ljudje zaznajo, da z novim prometom prihajajo nove urbane tehnologije. Tukaj Ljubljana nerazumno zaostaja, se ne poslužuje, bodi se, da gre za gradnjo garažnih hiš, da gre za mestne sisteme. Tovrstna tehnologija bo prav tako Ljubljani v tem kontekstu občutno prispevala in pospešila njen razvoj. Sicer danes lahko o njem govorimo kot precej zaostalen razvoj. Toliko na to temo in za kakšno vprašanje, da bo slovo.